Ok. Tišina. Čakaj. Le šlep si. Klapa. Mislim, snemi sad nekaj treba. Dobre, že to so divje ptice na snemanju. Aljaž, zakaj si vkat? Aljaž, zakaj si vkat? Upam, da se boš zabaval v komentarjih pri montaži. Res, srčno. Aha. Upam, da se bo te zabavala v komentarjih, ki jih bom spuščal med snemanjem. Ker bojo komentarji. To je, Aljaž. Špari iz baterijo. Čekaj, 4 ure, 9 minut. Ja, ima pa... Aljaž, kvazi gazda. Da, men pišel. Da, s konsiljerjev. Gaz, začunaj. Dobar, to je sestanek. Moram reči, da mi delamo, mislim, da dobro delamo. Moram reči, gospod Aljaž, imate kak komentar? Moram reči, da ste divji. Moram reči, ste vi bolj divji. Bomo zmogli, ajda, yes. Misliš? To ti kirmo drugo, Laš. Ja, kak komentar? Kak komentar mogoče? Bi kak komentar rekli? Ej, to mi na koncu. Kaj sprav vidim, ima ta tip gnezdo na glavi z jajci. Ja. Aljaž, kaj pa pozdrav bo naredil zbor? Ja, pozdraviti treba folk še na občinstvo. Tu? Čakaj. Jaz sem ga posnela. Vsi skupaj bomo zmogli. Ja, ma tu bodo rekli? Ni to še. Ja, resmo. Misliš, da bi rekli tudi tu? Je dobro bilo. Jaz sem si improvizacija s Teddy Kema. Level 9000. Ja. Ja. Ok. 3, 4, zdaj. Snima? Mhm. Ok, ja. Vsi ne snimite Natalijo, Natalija je pa ploskne fest. Čaki. Natalijo snimiš ga. Še bolj, kompleto ploskne. Ne ugasem, zdaj kamer. Zdaj pa kamer ne ugasem za noč. Pa še to, jaz bom da od začetka tudi un del, ki se v bistvu nekaj, da bomo imali tvoje štirkrat po to pete. Po to pete gre po tvoje. Čaki. Kaj jaz tečem zdaj, jih pržgemo pa polno kosme. Jaz nisem, čaki. Jaz tudi, ugasni. Jo, boga, jaz nima rad, majke mi. Ej, mi si moramo klapo dobiti, kaj to je za popizdik. Naredimo jo iz lesa. Naredimo jo iz lesa. Ej, čim bolj divje perspektive. Vemo, da pa dejan z ženske mečken. Mi vošimo le srečno, zdravo in veselo, miro na voli. Pa gre pa še nazaj. Dejansko, kar me malo v kamero tudi pogledajo. Tam, da je res, da tam je direkt. Ampak, ampak. A greste dela eno na striho posled, pa bomo pa še eno bolj tle. Kaj se gledate? Jaz bi najprej tle posnela, da posnamemo, pa da pol mir, pa da pol se sam še na strehi, da pol ne hodim. Sta brez uma snema? Tu bi jaz. Tako ste zadovoljni? Fajn, sam veš kaj je problem pri smetarju je problem. Ti bom prinesel. Smetarju je problem, da kot bodi se spolni. Ti videl nekaj spiš poja zdaj prijeti, no ti poj zmatranje. Zmatranje. Sužimo grla. Sužimo grla, ja. Kako je ova ura? Pol. Pol eni. Da ti morja pol ure pauze. Ne, pa kje pol ure? 15 minut. 10-15. Ajda, sam tok. Da ti morja 15 minut pauze, a pol naprej. 10-15. Pa mi matrgamo posliti. Pa Klemen je pač rekel, da bi smetarja posebej snemal. Zakaj? Ker se preveč kot spolni v tem? Pa zdaj smo kaj rekel snemal. S kamero bo lahko snemal. Pa zelo še čas. Ok, dobro, imate 15, zdaj sem spavl. Klemen, komentar. Sam reč, da to je bila divja scena, moram reč, da je bilo divji snemalni dan, moram reč, da smo snemali, mislim, da smo dobro posnemali. Hvala lepa. Mes tebe. Ti bo snemal Brumca, jaz bom snemal Gospodično.
ste za res prav vsi. Je to res prav vsi, hudiča malo. Ne, ne samo. Res prav vsi. Ja, ki idemo še. Pa lahko tudi ne narediti naj jaz pomagam ti. Ne, pa še smije, a veš, kaj pa še smije. Dej se, da jim biti rjezno. Ker imaš tri, imaš dost dolgo linijo. Naj jaz pomagam ti. Na božični dan pomagajmo si vsi. Pa pa unezva v mestu letita pa vaja. Aha, lej, ne sta pa te prišla, ne? A imamo rukavice pa vreče, vreče so te noc. Ja. Vreče so te. Rukavic pa ni. Zdaj je zadnjič, glej zadnjič. Ne bi tako statičen meč, kot bolj... Ko smo tako nekaj potrebali, zdaj pred zadnjič. Ko smo na zadnji rekli zadnjič, ni bilo zadnjič. Zdaj, ko imaš še na božič. Kaži, ne držimo besed. Zdaj, še včetek končevanja je, no. Naj, jaz pomagam ti. Včetek konca, a? Ja, zdaj je Švarcenegger, ja. Si Martin Scorsese. Še deli, da si nečeš, v bistvu... Naj, jaz pomagam ti. Brez veze komplicirati, glede na to, koliko imamo že vsega posnetka. Zdaj, če bo nekaj čist druzga, pol unu, kar smo prej snemali, od bolj daleč in tu, pol ne bo prišlo upoštev. Pol ne pride sva skupaj. Pol ne pride sva skupaj upoštev, kar bomo snemali. Se ne boš po 9 minut skupaj dala na enkrat, ne? Ker to itak samo enkrat se bo videl. Se pravi, izbrala boš unu, bo ti najbolj drugadje lahko. Moram reči, Aljaž, da si divi, ko tako snemaš, upam, da čuješ to. Dobar je rekel. Šefe, tehnični direktor je rekel, vrej. Aljaž, klep si. Duplostne. Zdaj. Mi smo že imeli prežgane pred tabo, Aljaž. Mi smo že minuto imeli pred prežgane. Ajde, imaš prežgano. Ja. Ok, snimam. Ja. Prežgan pomeni elektriko, snimam pomeni snimam. Snimam. Ja, snimaš, a snimate. Snimam, snimam. Ok, zdaj pa ploskan. Skaj bi ploskan, skaj bi zmuh. Da je bolj, če ploskaš, je višja frekvenca. No, dobro, ne, da to so divje domnive. Dobro, ok, ta ne bo si hrezila. A dej, dej, ej, Tomaš. Ne, ne, delamo. Zdaj smo že prej. Sma. Vidiš, Tomaš zna, ne pa vi. Tomaš zna. A da bolj. Ajde, gremo, Tomaš, ajde. Mislim, jaz bila ploska, jaz nekaj poskač. Mirno. Aljaž, v kadru si mi, nisim, nimeš, to mi... Aljaž, divi si, ker si v kadru. Upam, da čuješ, to komentiraš. Ti ne ugasem kamer. Ne ugasem, okay. Jaz nisem ugasem. Dobar, nisem ugasem. Dobar, še eno, zdaj vam pa mi tile malo bolj dine, zračne, pa malo bolj. Okay. Ej, sad še nekaj doma, da. Ja, ta ra, ta ra, ta ra. Ja, to je spir, ti je spir. Ja, ja. Ja, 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 ja. No, moram reči, da Aljaž je divji, ko se pelje na vozičku. No, moram reči, da... O, ti imaš tretjine celo. No, se ti da si da tudi glubiš. No, moram reči, da on se pelje, pelje in misli, da se dobro pelje. Aljaž, pomahi! Sam zdaj se moramo mi skriti. Ej, sej! Sej ga bojo, sej ga bojo! Prijem za to klop. Ej, Tomaš! Tomaš! Sej mamo, sej mamo. Enega kandidata je znamo. Sad te bom puhnil po tleh na konci, joo. Boga, to si je prijatelj. Lej. Ja, daj, Bože. Ti spalo. Sedaj, ker sem ugrudil se. Sej, zavarovan nismo. Razi bo stedi, kaj bom vrešil. Ej, upaj, da smo naroden kanina. Ja, to sem vrešil. No, moram reči, da Aljaž je divji. Tak je srečni, tak je srečni. Ne, to je zrasno, tak je srečni, ne, to je vrasno izraz, tak je srečni. Tole gre za ono, filming off. Kaj srečni človek, se ne morem verjeti.
Ne, Aljaž ga ima, Aljaž je pa tamle. Grem jaz k Aljažu iskat ključa. Ne bo treba. Se imamo še kaj druga, te zuni, ima tukaj še te zuni. Aljaž še zunaj. Gremo se gorne. Aljaž je ravno živčen. V liftu. Glavni posnetki. Se ga že spomnite. Se ga še spomnite, kak je bil srečen na vozičku. Dobre, to so divi kadri. Možda mi snemamo? Jo, ko se bo res ostalo. Zdaj dobro, da se zelo uštijo buško prej. Čakajočna godoja. Smetar? Smetar? Jaz sem spremiska. Aljaš, konec. Obleca je treba. Ja, konec. Opa, pardon. Dej, tam prim, da zložim. Klemen, konec? Ne, ni. Ne, to je šele začetek.